Odzivam se na vaše zaprosilo in predlagam srečanje. Je na elektronsko vabilo v oddajo Liki odpisal Ljubo Struna, legendarni filmar, prejemnik Badjurove nagrade za življenjsko delo in urbani čebelar. Spoštovani poslušalci, udobno se namestite, ugasnite mobilne telefone in se prepustite zgodbi osrednjega junaka. Ljubo Struna se je rodil leta 1930, pri 8 letih pa se navdušil nad čebelarstvom. To je bilo še pred njegovo drugo ljubeznijo, filmom. Točno. Oče je imel že čebele, ko je prišel v Maribor, to je bilo 27. ali 28. leta. Pol je pa začel, pol sem pa kot mlad mulc, 8 let le hodil z njim, bal se nisem čebel in moram priznati tudi, moja žena nima strahu, da pomaga tukaj pri čebelah. Jaz sem pa že toliko letih, da težko uspem vse. Pa ko poveste, da ste čez 90, ni vam videti. Zgleda, kot da ste v življenjski formi. Ja, sej v formi sem. Zdaj, kakva je ta forma, je pa treba ugotoviti, ne? Ampak to pomeni več kot 80 let v čebelarstvu. Ja, več kot 80 let čebelarim. Kaj vam dajo te čebele tako posebnega? Obvezo. Hvala Bogu, da je to obveza, ki jo moraš narediti. Tukaj ni to, bom pa jutri ali pa pojutrišnjem. To je nujno narediti in konc. Tu se nimaš kaj izgovarjati, ne bi to napravil. Ljuba Struno sem obiskala v domači četrti Murgle v Ljubljani. Preden sem našla hišno številko in pozvonila, sem ugledala pisani čebelnjak. Pogled mi je ves čas uhajal prav k čudovitemu domovanju pridnih žuželk. Me popeljete zdaj do čebelnjaka, do panja? Ja, peva. In tukaj vidim, da imate tudi kar nekaj rož. Ja, to ima pa žena rože. V glavnem gleda, da so take, ki so medovite. Sem pa eno od redkih tukaj, da imam čebele. Vprašal pa sem vse sosede, če se strinjajo. Ker čebela tudi tam zadaj bo priletela. Ne moram jaz za vsako čebelo hoditi pa skrbeti, kam bo odletela, pa koga bo pičila. Ja, odvisno, kako se ti otepaš čebel. Ja, ampak čebele tudi vprašujejo sosedov paradižnik. Tako je. In še kaj drugega tudi. Vse to sadje, ki je tukaj dol, je to vprašeno od čebel, ne? To je ne plodišče, tu pa medišče, bi rekel porodnišnica, pa delavnica gor. In kar lepo zalegajo in je treba dati 10-15 kil sladkorja. Od avgusta naprej se jih hrani. Tukaj si zapišem vse lepo, tako da vem, kdaj sem kaj dal. Do leta 2008 in zdravstvenih težav je Ljubo Struna čebelaril na Borovnici, potem je svoje dejavnosti za nekaj časa prekinil. Čebelarstvo zahteva predanost, usklajevanje profesionalnega življenja z družinskimi obveznostmi pa zaradi natrpanega urnika ni bilo nikoli enostavno. To je bilo najhuje, biti filmar, ki si včasih po cele dneve zaseden in ne moreš, pa oddaljen, in sem imel čebelnjak na Borovnici. 26 ali 28 panjev, potem sem bil pa na operaciji srca, dvigati nisem smel, sem vse skupaj šenkal, ker kram pa lopato ne moreš podati. In to sem šenkal daljnemu sorodniku, ki sem ga čisto na novo vzgojil kot čebelarja, kar se danes štejem v čas. On je pa tudi zelo zadovoljen in zelo uspešen čebelar postal. Njegova urbana čebelarska pot se je nadaljevala, ko so ga vnuki spodbudili, naj se vrne k čebelam. Kot ob družinskem albumu ljubeče pripoveduje prva pomočnica, neustrašna žena Marija. Vidimo fotografije od začetka čebelarjenja pri Strunovih. To je družinsko delo, to vsak čebelar ve. Veliko znanja je potrebnega, veliko se je potreba učiti in vsak čebelar pove neko svojo zgodbo in svoj način čebelarjenja. To so pa naši čebelarski 5 vnukov, čebelarski pomočniki. Miha, Jurij, Ivana, Julija, Pavlina. Ljubo Struna pravi, da je za vsako družino ključno sodelovanje.
Specializacija v čebelji družini je neverjetna. Predvsem ga vsakič znova presune, kako socialne in solidarne so te žuželke. S podobno naklonjenostjo se spominja usklajenega delovanja filmske ekipe pri kultnih filmskih produkcijah. Jaz sem prišel k filmu 49, danes zamite, imam 91 let. Čutim še vedno eno lepoto do filma, pa eno ljubezen do filma. Mi smo napravili lepe stvari. To so bili Nejoči Peter, Zante, Kekci, Nasvidenji, v naslednji vojni pa to. To so bili filmi, ki si jih vedno rad gledal. In še vedno jih. In še vedno jih kokat srečam, kakšne. Pa pravi, ti sem gledal ta tvoj film. Vsak več je tvoj, ker si bil in vsi smo se jih prilaščali. In še danes, hvala Bogu, čutim, da sem filmar in čebelar. Ljubo Struna je legendarni direktor in producent, podpisan pod 39 domačih in 35 tujih celovečernih filmov, pa 207 dokumentarcev in kratkih igranih filmov. Jaz sem imel 3 družine. Svojo družino, čebeljo družino in filmsko družino. Ampak sem povsod bil priljubljen in pošten. Treba je bilo delati, napraviti tisto, kar je zahtevala obveza. Ne? Ampak vseeno bili ste pionir, začetnik slovenskega filma. Jaz sem bil eden med začetniki filma, to je, računajte, v 50 letih. Potem se je to razvijalo, pa to. Danes je ekipa čist nekaj drugega, kot je bila takrat. Pospešuje se delo in tako dalje. Ni tiste ljubezni, ki mora biti pri filmu in vzgoji filma. Vzgoja filmarja Ljuba Strune se je začela v mariborskem fotoklubu, kjer ga je najprej pritegnila fotografija. Pripoveduje, da se je učil od prvakov slovenske fotografije, nato so ustanovili filmski krožek, ki mu je predsedoval. Spominja se začetkov slovenskega filma, dolgih dnevov in noči. Ponuja se primerjava s pridnimi čebelami, ki živijo zato, da delajo in to v povprečju le nekaj tednov, preden se zgrudijo in umrejo. Razmišljam se nazaj, ampak vse to sem delal z veseljem. In film, in čebele. To mi je dalo eno zadoščenje, da sem lahko nekaj delal. In tukaj je bil tudi dokaz, če je bila dobra ekipa, smo napravili tudi dober film. Pa ne sme se muditi. Kolikrat smo v davnih letih čakali, da je sonce prišlo, ta prava luč bila, ta prave sence in to. Vse to se je dogajalo. Danes sem hitro, tako da ni več tistega, bi rekel, srčnega dela. Kritičen je zaradi ljubezni, ne hudobije. Tako se pogosto sprašuje, zakaj se toliko ukvarjamo s količino namesto s kakovostjo, pri filmu, medosebnih stikih ali medu. Ker tukaj, ko hodijo ljudje mimo, vsak te sam vpraša, koliko ste pridelal medu. In to je isto, koliko je dolg film. Ne? Ta je bil vsekakor prekratek, da bi nanizali vse zgodbe in pripetljaje razburljivega življenja danes 91-letnega Ljuba Strune. A vendar moramo potešiti vašo radovednost. To je ta zadnjo pri meni, koliko pridelaš. Odvisno od letine. Če letina dobra pride po 20 kg na en pan, ne? Če pa ne, moraš pa to 20 kg sladkorja dati noter, ne? Hvala, da ste bili del premierne zgodbe na Valu 202. V glavni vlogi je nastopal Ljubo Struna, pripovedovalka Uršula Zaletel.